Psalmi, 139. psalm. Gospod, preiskal si me in me poznaš. Ti poznaš moje sedenje in moje vstajanje, moje mišljenje razumeš oddaleč. Mojo hojo in moje ležanje zasleduješ in znana so ti vsa moja pota. Ko ni še beseda na mojem jeziku, glej, Gospod, jo poznaš docela. Zadaj in spredaj me obdajaš in name pokladaš svojo roko. Taka vednost je prečudovita zame, visoka je, ne morem je doseči. Kam naj grem pred tvojim duhom, ali kam naj bežim pred tvojim obličjem? Ko bi stopil na nebesa, tam si ti. Ali bi se ležišče izbral v kraju mrtvih, tudi tam si. Ko bi si vzel peruti zarje in odletel prebivati ob najzadnjem kraju morja, tudi tja bi me spremljala tvoja roka in zgrabila bi me tvoja desnica. Ko pa bi rekel, teme me bodo vsaj pokrile in svetlova okoli mene postane naj noč, tudi teme ti ne morejo ničesar omračiti, noč ti je svetla kakor dan, temina ti je kakor luč. Zakaj ti si imel v lasti moje ledvice? Stkal si me v telesu moje matere. Hvalim te, da sem storjen na strašen, čudovit način. Čudovita so tvoja dela, predobro to pozna moja duša. Niti bilo skrito moje okostje, ko sem bil ustvarjen na skrivnem, umetno narejen, kakor v globočinah zemlje. Moj zarodek so videle tvoje oči in v tvojo knjigo je bilo pisano vse to. Dnevi so mi bili določeni, ko še eden njih ni bil napočil. Zatorej, kako so mi dražesne tvoje misli, o mogočni Bog, kako ogromna so njihova števila. Hotel bi jih našteti, a več jih je kakor peska. Kadar se zdramim, sem z mislimi še pri tebi. O, da bi pokončal, o Bog brezbožnika. In vi, krvoločni možje, poberite se izpred mene. Kaj ti zoper tebe govori pregrešno, tvoje ime rabijo za laž tvoji sovražniki. Ali naj bi ne sovražil, o Gospod, tvojih sovražilcev? Ali naj mi ne mrze, ki se vzpenjajo zoper tebe? S skrajnim sovraštvom jih sovražim, za sovražnike so meni. Preiskuj me, mogočni Bog, in spoznaj moje srce. Izkusi me in spoznaj moje misli. In glej, ali hodim po potu, ki pelje v trpljenje, in vodi me po večnem potu.